Pozdravljeni, danes sledi lekcija od Adija Smolarja, Bog ne daj, da bi crknil televizor. Najprej si bomo pogledali počasi z metronomom, kako pravilno zaigrati in katere akorde igrati. Potem na koncu videa pa bom igral zraven komada, tako kot na začetku, vendar da bo mnogo počasneje, da vam bo lažje igrati zraven za začetek. Akordi čez celoten komad so enaki, torej D-dur, G-dur, A-dur in ponovno nazaj na G. Spet D, G, A in G. Ritem z desno roko je tak. Najprej na D-ju zaigramo štirikrat nadol. In potem takoj premaknemo na G in zaigramo gor, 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 dol. In potem na A-duru, ponovno kot na D-ju, štirikrat dol. In ponovno prestavimo na G in gor, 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 dol. Če zaigram to počasi skupaj. Kar sem pravkar zaigral, pa dodamo še en manjši detajl, da brenkanje potem v originalni hitrosti zveni bolj polno. Če samo vi igrate tak komad in ni zraven nobenega drugega inštrumenta. In sicer, da med menjavo med G-om in A-om in G-om in D-om zaigramo dol gor, medtem ko zamenjamo akord. To izgleda nekako tako. Tempo je naštiman na 58 udarcev na minuto, oziroma v angleščini beats per minute. In zdaj bom s tem tempom igral to besom. 1, 2, 3, 4. Thank you.
Zelo počasi, ko boste osvojili počasen ritem s pravilnim igranjem, pa bo hitrost s časoma tudi prišla. In potem, ko igrate čisto sami, naj bi se slišalo približno takole.